čevlje za smučarski tek na dražbi in tisti, ki bo dal največ denarja, ki se da dobi, celoten izkupiček kontrata, pa bo še v zvezi Prijatelja mladine, ki bo zdaj se premenila mlade športke. Odlična riba vedno pri roki. Z okusno ponudbo tun Delamaris do hladilnika Gorenje v Mercatorju. Moj najbolj Mercator. Največja izbira vijakov v Sloveniji. Dobava v 24 urah. Kam D.O.O. Šenčur in Ljubljana. Veliko spomladansko znižanje v knjigarnah Mladinske knjige. Pisan zvon knjig. Sokoli, pivo, vino, čokolada, štrukini, česar sve ne branim. Fine delikatese, vse po nizki ceni, da kupljeno stava više čas, si prihranim. U Hofer grem rad prav vsak dan, rad prijemo vas, rad gremo v obrje. Se bili tole in pa Kendrick Lamar s hitom Don't Wanna Know v vašem torkovem jutru 16 minut do 8 in 12 sneži. Kmalu, oziroma čez 3 minutke, pa z nami je super erotični duo. Nič 4-1, 3x14. Pomagajmo ustvarjati bodoče šampione. Na Hit Radio Center. Svoje srečne številke. To sredo je v skladu za Viking. 21 milijonov evrov. Kaj čakaš? Viking Loto. Mnx ponudba, ki navdušuje. Veliko znižanje so in brez obresti. Po nizki ceni, da kupljeno stava više čas. Si prihranim. Že veste, kaj boste letos podarili svoji dragi? Cvetočo lončnico? Šopek? Morda dišečo vrtnico? Kaj pa, ko bi letos podarili nekaj, kar bi za trenutek...